Da razmere v slovenskem javnem zdravstvu niso optimalne, vemo že dolgo, pravzaprav predolgo. In družinska medicina je ena izmed tistih, ki se sooča z res velikimi izzivi. Skupaj z zdravniki, ki delate na tem področju, pa so seveda temu izpostavljeni posredno ali neposredno tudi bolniki. Na kaj po vaši oceni velja pri tem posebej opozoriti? Kaj bi veljalo prednostno urediti? Mlajše generacije zdravnikov jasno opozarjajo, da sistem tak, kot je, ni več vzdržen. Da tudi delo bazira na požrtvovalnosti ne more več biti način, kako se dela. Da je treba povedati, da dober zdravnik ni tisti, ki dela največ, ampak tisti, ki dela dobro in ob tem še uspe obdržati samega sebe, da ne gre na račun lastnega zdravja in predvsem kvalitete obravnave bolnika. Tako da zato, da bomo lahko dali čas, ki je potreben za kvalitetno obravnavo v družinski medicini, je sigurno ena izmed pomembnih stvari digitalizacija. Se pravi, upeljava novih informacijskih tehnologij, tudi umetne inteligence. Skupina za digitalizacijo na Zdravniški zbornici se aktivno ukvarja s tem in jasno izpostavlja različne probleme, kajti dokler zdravniki nismo eni izmed tistih, ki se sodelujemo pri razvoju, se pogosto zgodi, da ti sistemi niso funkcionalni in nam niso v pomoč, ampak imamo pogosto zdravstveni delavci z njimi še več nekega administrativnega dela. Pomembno je tudi, da bodo sistemi med sabo povezani. Pomembno je, da so algoritmi transparentni in etični. Poudarjamo tudi pomen, da so podatki varni, da ne sme priti do komercializacije zdravstvenih podatkov ali storitev. In seveda tisto, kar je najpomembnejše, tehnologija je v pomoč zdravniku pri njegovem delu in ne sme nadomestiti tistega osnovnega bistva medicine, kar pa je človeški stik med zdravnikom in bolnikom.